Vsak svetnik je skrivnosten. To, kar se vidi navzven, njegovo obnašanje, njegove besede, njegovi odnosi z drugimi, njegovo delo, vse to je samo vrh ledene gore. Vse drugo, bistveno, je utopljeno v skrivnostno sfero, kjer se odigrava njegov odnos do Boga. In to nam je po večini prikrito. Gnidovec mi beše nekako v srcetu. Blažen jaz bi kažal in svetec. Vsekakor je bil to zelo asketski človek. I pežvi thought, i pežvi šej. On je zapravo jedna legenda u narodu. Aj na čavki nije. Jo me juva, jo me mur. Pravo osjećam дека je to je biskup Soros. Ste se kdaj vprašali, kako da Slovenci še nimamo svetnika? Dobro, bodimo pošteni, svetnikov imamo veliko, a tistega s papirjem, ki mu pečat udari rimski škof, tega še nimamo. Pa ga sploh potrebujemo? In ali imamo kandidate z junaškimi krepostmi, ki bi lahko dobili naziv častitljivi, blaženi, služabnik Božji, sveti? Spoznajmo človeka, ki je že za časa življenja slišal, da je živi svetnik. Janez Gnidovec se je rodil 29. septembra 1873 v povsem običajni krščanski družini. Živeli so kmečko življenje v vasi Veliki Lipovec. Zelena dolenjska pokrajina jim je dajala kruh kot še neštetim drugim družinam. Na malega Janeza je še posebej vplivalo bogato duhovno življenje, ki sta ga napolnjevala vsakodnevna molitev rožnega venca in obiskovanje svete daritve. Njegova mama je bila tukaj sosednja vasi Brezova Reber. Je pa malo umrla, ko je bil Janez star komaj 7 let. In potem je oče dal Janeza v Novo mesto, najprej v enorazredno šolo v Ajdovec, potem pa v Novo mesto v ljudsko šolo. Samo en razred je naredil v svoji domači vasi oziroma župniji, vse do mature pa potem se šolal tu v Novem mestu na frančiškanski gimnaziji. Verjetno je on že kot majhen fantek čutil duhovniški poklic in tako je potem šel tudi v bogoslovje. Njegovi sošolci so o njem povedali, da je opazno več molil kot drugi, da je veliko molil, da je šel pogosto v kapelo. Postal je duhovnik. Po posvečenju leta 1896 je bil nastavljen za kaplana v Idrijo. Farane je osupnil in vsakodnevno presenečal. Niti politična nasprotja niso mogla spremeniti naklonjenosti do kaplana. Po enem letu je bil prestavljen v Vipavo, kjer je še bolj oblikoval svoj socialni čut. Postajal je pravi vzor duhovnika. Ko je ljubljansko škofijo prevzel Anton Bonaventura Jeglič, je že klila ideja o gimnaziji s slovenskim učnim jezikom. V ta namen je Gnidovca poslal na Dunaj, da bi pridobil izobrazbo za novo službo. Gnidovec je doktoriral 1904. Jeglič je zavode blagoslovil leto kasneje in Gnidovca imenoval za ravnatelja. In ta gimnazija, prva s slovenskim učnim jezikom, je imela gotovo velik pomen za vso Slovenijo. Več dijakov starejših je bilo poklicanih v vojsko v prvi svetovni vojni. In potem, ko so se ti dijaki vrnili nazaj v zavod, v šolo, so imeli razne drugačne navade ali celo razvade. In to je Gnidovcu ni bilo všeč ali nekako je to prizadelo njega in je videl, da je nekako prišel čas, ko je svoje opravil v tem zavodu in je iskal potem, kje bo nadaljeval svoje duhovniško delo. Ko zapusti službo ravnatelja, se odloči, da vstopi v red misijonske družbe k lazaristom. Želja po duhovnosti in pastoralnem delu ga je vodila proč od izobraževalnih struktur, k ljudskim misionarjem in voditeljem duhovnih vaj. Še preden je zares začel s svojim delom, je bil konec leta 1924 imenovan za skopsko-prizrenskega škofa.
Ob škofovskem posvečenju v cerkvi Srca Jezusovega na Taboru si je za vzornika vzel svetega Frančiška Saleškega in se pričel podpisovati Janez Frančišek. Že od konca balkanskih vojn je bilo področje današnje Makedonije in Kosova problematično zaradi mešane narodnostno-verske strukture. Razmere so za škofovski položaj zahtevale človeka, ki je dovolj močan, izobražen in vztrajen, da bi v modrosti lahko obudil versko življenje v opuščenih cerkvah in razbitih katoliških skupnostih. Decisot si vjen, ky argjipes në të rrethonat e vështira politike, edhe besoj se baste të dëshmive dhe letrave në kontekstit historik ka bërë shumë për Kosovën, ka bërë shumë për shqiptarët, ka bërë shumë për katolikët. Kosova megjithatë mendoj se ka pasur fatër që në atë kalim do të thotë pas perëndërisë osmane, pas turqëve, vjen pikrisht një prej Slovenisë. I da nije bilo velikodušnosti Slovenaca, svećenika, redovnika, časnih sestara, moje osobno mišljenje teško bi se sačuvalo korijeni sjeme kršćanstva u ovim krajima. S svojim delovanjem je med najzaslužnejšimi, da v teh krajih katoliška vera še danes diha s polnimi pljuči, da su duhovniki še vedno del skupnosti. Od prvog govora kad je došao u Prizren, kada je vidio vojsku, policiju i sve ostalo, kaže što ste došli, ja sam upao ovdje, ja sam došao za malo stado Albanaca i katolika, da ovdje spasim koliko se spasiti da. Roditelji s mojim plemenitim djedom su me išli upisati u prvi razred osnovne škole. Dolazimo pred starom zgradom koja nosi naslov Slomškov dom. Pitam, a šta je ovo? To je škola. Kaže, Antun Slomšek, to je bio veliki biskup u katoličkoj crkvi, veliki biskup koji je rođen u Sloveniji. A ovu školu je dao izgraditi Janez Frančišek Gnidovec. Gnidoveci jo vetëm që ka qenë një argjipeshk dhe një prift, një misionar i vërtet i këtij populli, por ka qenë gjithashtu edhe një pioner i arsimit këtu në Kosovë. Njerë thonë të shkue, shkajnë këto rruza, ka dëshim shkajnë këto të shpia, ata muslimon të senën e këne, e me kryq. Kishë thonë në qëre, shka dëni boni këto, a kryqin e rruza së mi hek një pidore. Ena izmed posebnosti, s katerimi si na svojih poteh soočal, so bili tako imenovani ljaramani, družine katolikov, ki so navzven živele muslimansko življenje, znotraj svojih domov pa so ohranjali krščanske običaje, molitev in praznike. S prav izjemno pozornostjo se je posvečal skrbi zanje. Për të laramonat, ai gjithkund ku ka hinë, gjithkund e kanë prit mirë marë. Se kanë kundërshtu. I ka bekue. U ka nimun ato mundësit e veta, fetare. Edhe kur kanë marru, kishin me këtu me marru, për para kishin pason meshin të shtëpia jonë në barë, kishin thonë mesh, kishin thonë. E na kanë rëfyje ku muën mjedis Taborit. Unë jam konë 2 vjeç. Edhe nëllë kishin pas desh me marru kishin, po nëllë se kanë lënë, edhe vesh më mytë se kanë lënë. Edhe ta në këta tonë, babgjyshi jemë, edhe me ato dlavin e vetë, ja kanë folë kishës të trullin, ja kanë folë. Ka thonë, kisha njësët, kishin e nisin me marruë, këtu kërset që kishi, ka me kërsit plume. A petë që nuk thoshin katolici, po thoshin latit, parte tanë kanë hik, kanë vujtë shumë, për që të kish, e kanë lonë jetën. Edhe ta në Knidoveci, ajo konë dhe herë që kësaj në kishë konë. Edhe ka punue, tu kanë punue, a ka nejtë të shpja jonë, ka bujtë atë. Asi, tha, kur bëjke tha me hongre buk, tha s'honke tha buk, a diso, tha 2 kashore buk, ma shumë 3, tha si honke qash, tha buk që me hongre qash i shkon shumë i shkon asi. Pse me konë që tu, se baba jem dhe migja e kanë pa që s'po shkon, 2 kritë s'po shkon, edhe kanë thonë mon, thot, fed mislimone se përdormi mon kur, edhe sot do ba ditë mos kemi, si ka thonë, që të fejna e majmë, katolik. Kad ga je opisivala moja mama da je on bio blizak svima, znam kad si ispovedala kako joj je za jednu zgodu, znam, rekao
Ne bi morala reći, ali znam, pričala mi je kad si ispovedala, kaže kako je bio. On je bio, kaže, oštar, ali opet smilovao bi se na svakom grijehu i oprostio naravno i rekao što da učini i tako. Morda pa je bila prav hoja tista dejavnost, ki ga je označevala med ljudmi. Hodil je veliko in hodil je vedno. Od vasi do vasi, v mestu, skozi manj prijazne pokrajine. Bil je škof Romar. A kamorkoli je že šel in ne glede na utrujenost, vsako pot je končal pred tabernakljem. Iz tega je črpal moč, dobival pogum in užigal upanje. Pješke je odao, ali su rekli da je znao uzeti, natrpati kamenje u kofer, da oda, tako da mu je teže odat, da ima više pokoru pa je prikazivao za ovaj narod. Više je bio gladan nego sit. Çdo I peshkët që ka shërbyer në këtë kishë ka qenë një peshkë I cili ka vujtur me popullin e vet. Ashtu edhe Gnidoveci, një njeri I cili shejtërisht I ka ndihmuar besimtarët, sidomos në për vizat e lanona dhe malore, dhe ju ka shërbyer atyre me dashuri. Kur ka hec ai veç ka hec kam, kur s'ka hec me kerras, me kaljas, me kur gjanë veç kam ka hec. Kur kanë shku në Dunav, o kanë një katon, I kanë pas do qenë të mëdhaj. Ata qetë kanë marrë hëgjim në ta. Kjo peshki I ka thëmë veç e ka që dorën, qetë kanë ra për toke. Me shku, kishim pas nysh me shku në Prishev, edhe kishim pason me qu me kalli me shku. A kish pason nuk vjen, kish pason hes një vasi, unë vinë në kom. Edhe përpare kish pas shku në kom, se ata me kallë që kishim pas shku. Po më tepër, thot një herë në ka dalë një gjarë për një madhë, të rinë 4-5 metra, që I kanë thirë bolla. Thot edhe në to e ka që dorën, edhe ka thonë këtina më sëtot. E ka që dorën, tap, u bon katullash në rrugë, dhe kanë ka përshy. Po, di, më ka treguar nëna jeme, më ka thonë, e ka pas gjallin e parë lindën, edhe s'ka fol 4 vjetë. Gjalli, e kanë thonë anës teme që po bënë mrekulli u peshkve. Po bënë mrekulli edhe e ka qunë letnicë të zoja, aj ka dalë edhe e ka thonë, shka po lypë këto, shka ki e nevoj, ka thonë, s'po më fol gjalli. A I tha, I qiti dur, tha për me gjallin, edhe I këthej, tha, qështo I qoj, tha, syt ka qile, qështo. Edhe apet I qiti dur të mbeta, tha, hajt në shpjes e ta gjalli ka më të fol. E nëna jeme u këthyjet e shpia, nëna jeme u lishtua, dhe shumë I ka ardhë, a dhe që se ka një të fol 4 vjetë, edhe ma nuk o nalë gjalli të fol. Edhe muj me thonë, dhe me thonë, 1935 në sene, kur ka ardhë biskupi, pranë Gnidoveci, pej shkupit ka ardhën me 3 prifna, 4 në konë. Kjerë I më konë në ty ardhën, nëjna konë që vanë me rekë, me dhijë, të rekë, të la, nëjnë me konë matë vocër, nëjna veç, dikush zonë të shkyme, dikush atë mlënë, binin guj, kiberonë në 2 gujtë, ashtu. Ka ardhë aty në bekoj qenë, bekoj dhitë dhe ka përsej. Asë banë qëtë gama, asë kur gjo. Shkoj të përpjetë, zotë ju bekov, në bekoj, që ma mirë, edhe asë qëtë së banë një gamë hesë. Kur kanë shku të reka, ku I madhë, kë këshiltari I kishës, I ka thonë, shka bojmë tash që shë kaloj mujë. O peshki Gnidoveci veç e ka përdori, ka thonë, hajdet I me mu. Edhe kanë kaluar rekën, pa kur njësan, pa u logë hiqë. Absolut nuk janë logë, janë dalë terën, edhe kanë shku të kisha në Dunav. Që kemi një vetën këtë knatë, nërvu peshkin ka të në tonë. Nga shumë mas ti kajti më dhe I vogël, shkojti të në bëkrët, kajti kemi një vetën,
Kinoten zijn we. Aj na čavki nije. Najš mi me loč, me kretiki na prčavki kretaju peški, koši bekue, edhe kish pasina për shpia, jo me ju, jo me mua. Shka ka dëshin ata pleshti, kum një të thonë. Quando siamo in questa relazione con Dio e con il suo popolo e la grazia passa attraverso di noi, allora siamo sacerdoti, mediatori tra Dio e gli uomini. Bisogna uscire a sperimentare la nostra unzione, il suo potere e la sua efficacia redentrice. Nelle periferie dove c'è sofferenza, c'è cecità che desidera vedere, che si senta quello, invece di essere pastore in mezzo al proprio gregge e pescatore di uomini. E questo io vi chiedo, siete pastori con l'odore delle pecore. Pastirska, škofovska služba je poleg pastoralnega dela, skrbi za nove duhovne poklice, soočanja z nikoli končanimi večnacionalnimi nasprotovanji, pomenila tudi ogromen napor pri zidanju novih cerkva in drugih objektov za verske potrebe. Ni bil le škof pridigar, bil je tudi škof graditelj v vseh pomenih. Jaz se spominjam tega, kar je moj oče govoril, kako je želel sezidati neko cerkev, ne vem, nobenega denarja nikjer. Čez noč se je denar dobil, ki ga je nekdo podaril. Znam da je se namučio puno dok je gradio ovu crkvicu gore u Dunavu. Smetali su mu. Onda je on to ipak sa svojom strpljivošću ipak uspio. Področja, na katerih je deloval, so neizčrpna. Nikoli ni pozabljal na svoje osnovno poslanstvo, biti z ljudmi in za ljudi. Zavedal se je, da cerkev kot Kristusovo skrivnostno telo ni nič, če vanjo niso včlenjeni pristni krščanski ljudje. Pospeševal je podeljevanje zakramentov, češčenje najsvetejšega, spodbujal romanja in misijone. Ves svoj čas med ljudmi je posvečal vzpostavljanju stika med njimi in Bogom. To kodrak, to molek, to venek, to prodnje, bekume, që ka heci në peshki thot, ka hec ka beku poplin, edhe këto ne kalon një temel kishës me kon na besnik në Zotin, mos më kon dyftyrsh, por me kon besnik në Zotin. Rezultati in koliko rezultatov. V času njegovega delovanja je od zgodovinske dediščine utrujena zemlja pognala kal. In rezultati njegovega dela so vidni še danes. Njegov lik še vedno živi. Obnavljajo se cerkve, ki jih je zidal, hodijo se poti, po katerih je hodil, kot da bi se njegova duhovna oporoka izvrševala in izvrševala. Tudi danes, ko so časi ravno tako kruti kot njegovi. Treba je ustrajati. Invece Gnidovec può essere un esempio per noi, perché noi ci troviamo, non dico proprio nelle stesse situazioni, ormai sono passati tanti anni, ma in situazioni analoghe di difficoltà. Abbiamo analoghi problemi, analoghi a quelli che ha affrontato lui, e quindi saperlo imitare nel suo zelo. Vidite, njegovo moto na vodenje za site da bideme se. Mislim, дека evo, cela se naži, mislim, дека mnogo može da kaže. I to je prifатено, to mislim, дека na nikogo nema da mu smeta. Nije smedno. Čeprav sem osvobojen vseh, sem vendar postal služabnik vseh, da bi jih čim več pridobil. Slabotnim sem postal slaboten, da bi pridobil slabotne. Vsem sem postal vse, da bi jih nekaj zagotovo rešil. V decembru leta 1938 se je Janez Frančišek Gnidovec
že težko bolan in potem, ko je občutil, da mu pojemnejo moči, odločil, da iz Skopja odide v Ljubljano. Svojim sodelavcem je rekel, da gre v Ljubljano umret. Kako je prišel v Ljubljano? En kovček majhen je imel v roki, oblečen, tako kot je hodil po škofiji, v talar, na prstih križ, čepico na glavi. In to je bilo vse, brez denarja, brez tega, ne? Čisto obok je prišel. Nastanil se je v hiši lazaristov, tukaj na Taboru, in potem povsem izčrpan odšel v Leonišče na Zaloški cesti v Ljubljani. To je bila takrat bolnišnica, za katero so skrbele sestre usmiljenke. Tam je preživel zadnje tedne svojega zemeljskega življenja. Kot so rekli na Balkanu, to je živi svetac, ne? Živ svetnik, živ svetnik. Svetnik je ponavadi, kot pravi Jacques Maritain, svetnik si, ko si enkrat mrtev, prej postajaš. Oni so pa ugotavljali, na Balkanu so ugotavljali, da je on živi svetnik, že v življenju. In mislim, tako so ga dojemali njegovi verniki v Makedoniji in na Kosovu. In tako ga je tudi dojemala slovenska javnost in njegov pogreb, ob njegovem pogrebu se je to jasno tudi ne samo govorilo, tudi zapisalo, da je umrl svetnik. 3. februarja 1939 je v Ljubljani, v sanatoriju Leonišče na Zaloški cesti, umrl skopsko-prizrenski škof Janez Frančišek Gnidovec. Živel je za duše, za njihovo večno srečo. Vodil k Bogu zaupano mu ljudstvo in prav ljubezen je bila gonilna sila njegovega delovanja. Bog mu daje večno plačilo v družbi vseh svetnikov. Pasudékéseti, lutejsi nyelzve, special nyelzit kalmajtor, ikonaneti, nekrevet, duke u lutur, sepse kišini fej, ni besim taj, če dotišeronte. Imam takole zmeri tudi slika v spalnici in se me vsak večer priporočam. Za zdravje, da bom zdrava tukaj, da bom lahko hodila do zadnjega, da no treba kakšna ceremonija z menoj. Tu se najbolj priporočam. Во себе чувствува секогаш неговата духовна моќ. Во својот портфел ја секогаш од времето го носев Гнидовец како еден голем човек. Гнидовец ми беше некогаш во срцето. Па видите, јас осеќам дека како да е тој тука. Замислувам, не замислувам, него право осеќам дека е тој бискуп со нас. Dokaz, da nekdo ostaja z nami, so znamenja, nepojasnjeni dogodki. Vsak kandidat za svetnika za kanonizacijo potrebuje čudež. Na priprošnjo svetniškega škofa Gnidovca se res dogajajo. Izpostavimo samo enega, en primer izmed mnogih. Bilo je leta 2005 v Predosljah. Šli smo normalno v službo in smo montirali na vrata. Delal sem na lojtri, varil in naenkrat ne vem nič več. In sem se znajdel na tleh in hudo poškodbo glave. Sem se prevrnil na glavo. Potem so me odpeljali v bolnico. Zdravnik se ni mogel takoj odločiti, da bi naredil operacijo, a ne bi. In se je odločil za operacijo. Žena ga je spraševala, kako a bo, a ne bo, a ne, seveda. In je zdravnik rekel, jaz sem naredil te svoje, zdaj pa kaj bo. Tisti dan so v župniji pričeli z misijonom. Voditelj misijona jim je predlagal, da se v prošnji za ozdravitev zatečejo k božjemu služabniku Janezu Frančišku Gnidovcu. Čas misijona so posvetili tudi prošnji za ozdravitev.
mi smo se vsak večer potem zbirali pri misijonu, pri nagovorih, pri mašah, različne skupine in seveda vsak večer tudi molili za Ivota na priprošnjo škofa Gnidovca. 9 dni, kolikor je trajal ta misijon, sem jaz bil v kom in ko je bilo konc tega, kaj ne rečem. Najbolj presenetljivo je bilo pa to, da ko se je zaključil misijon, je prišla žena povedati, da se je Ivoto stanje izboljšalo, da se je zbudil iz kome. To je pa res blagoslov. Druga ne vem. Ja. In sem vesel, da je tako bilo. Čudežem na njegovo priprošnjo ni videti konca. Še vedno se dogajajo. In tako ohranjajo Gnidovca ves čas v naši zavesti. Освен това, нашите родители ни разправя дека Преузвишени Гнидовец много е помагал кога се отивали со молба до него, кога имал некој болен во Скопје, некоја операција и некоја болест, на секој знаел и да помогне. Видите, че јас сум оперисана 2008 од рак. А исто така на мен лично са ми помогнали Преузвишени Гнидовец за мојата болест, блажен јас би кажал, и светец. Јанес Гнидовец едноставно го промени мојот живот. Предходно живењето без духот, без молитвата на Иван Фрањо Гнидовец и денес тоа што сум. Сме весели, сме радосни поради нивното дело кое што сакаме ние да го пратиме, да го посветиме животот на ближниот, животот на оние кои што се во потреба. Jaz zelo spoštujem Gnidovca in se mu tudi na en način priporočam vsak dan, pa ne s kakšnimi dolgimi molitvami. Imam njegovo podobico, kot se reče, pa si rečem, Janez. In mi včasih to zadošča. Janez tako postaja blizu vsem, ki se v zaupanju obračajo nanj. Z molitvami, prošnjami, mislimi, s posnemanjem. Na različne načine vzpostavljamo stik s svetniškim škofom. Kristjani verjamemo, da vsak, ki umre, živi pri Bogu. In zaradi življenja v večnosti lahko Janez Frančišek iztegne svojo roko v pomoč vsakemu, ki si upa prositi. Tako je še vedno, kot za časa svojega življenja, vsem vse. Gonxhaja ka qenë e lindur në Shkup, ku ka lënë 18 vitet e saj, ku ajo rritet shpirtërisht, pasi që pas vdekjes së babait të saj, ajo gjen shpëtim shpirtëror duke ardhur në Kish. On je, smatram, duhovni otac i majke Terezije. Majka Terezija je imala prilike da ga sluša u njegovim propovjedima, da čuje njegove savjete i upute, tako da je on izvršio jedan veliki utjecaj na majku Terezu svojim konkretnim životnim primjerom, a to je ono što je najviše znači i što ostavlja najdublje utiske u ličnosti, pogotovo kod mladih ljudi. I peshvin Gnidoveci ishte një shenjt të gjithë e kemi thirrur me këtë emër. Ishte prefti vërtet sipas zemrës së Jezu Krishtit, zemër butë i përvojt. Kur u nisa për misione, për mua kremtoi meshen me kungoj, me bekoj dhe tha: "Në misione po shkoni, jepni Jezusit gjithçka që keni, vetëm për ta jetoni. Qofshi vetëm i Tija, vetëm atë duani. Vetëm për ta flijoheni. Le të jetë Jezusi gjithçka në jetën tuaj. Jam e bindur se ai lutet për mua dhe se kam mbrojtës pranë Jezusit." Velika ljubav čini i velikim djelima. Mala djela s velikom ljubavlju. To su sveci, to su oni ljudi koji žive da mogu upoznati i vršiti volju Božju. Svetništvo je drža, je poklic, je usmeritev. Svetnik nastajaš, saj smo vsi poklicani v to pot. In kadar srečamo svetnika, ne vemo, da smo se srečali z njim. Šele ko se ozremo nazaj, takrat vidimo, da se nas je dotaknilo nekaj, kar presega naše razumevanje. Bil je tu, govoril je, ostaja in bo ostal z nami.
nikoli ne bo zapustil ljudi, ki so mu bili zaupani. Nikoli.